Spoštovane, spoštovani, k slavnostnemu govoru vabim predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja. Spoštovana gospa predsednica skupnosti, predsednik državnega sveta in računskega sodišča, častni gostje današnjega srečanja, spoštovane županje in župani, gospe in gospodje. Najprej se zahvalim za vabilo na današnje srečanje. Prišel sem zato, spoštovana gospa predsednica, da vam izročim zahvalo predsednika republike za vodenje skupnosti, ki že 30 let upravlja pomembno poslanstvo. Pred tem mi dovolite, da vsem skupaj namenim nekaj priložnostnih besed. Na nek način se bom odzval na vajne besede, spoštovana predsednica, spoštovana gospa Tovornik. Najprej na tiste del, spoštovana predsednica, ko ste rekli, da je predsednik republike, tako kot županje in župani, edini v Sloveniji direktno, neposredno izvoljen predstavnik, predstavnica ljudi. Seveda imamo, ne glede na to, skupno značilnost, različne poglede na to, kaj to pomeni. V vsakem primeru se mi zdi, da skušamo izpolniti pričakovanje, ki ga je gospa Tovornik omenila, ko je citirala napis v Greenwichu, tukaj smo zato, da služimo ljudem. Vsak od nas, tako kot meni, da mu nalaga vest in pričakuje, da bo to zadovoljilo ljudi, ki jih predstavlja. Mislim pa, da vsi skupaj tudi na nek način v tem smislu, da skušamo biti županje, župani, predsedniki vseh ljudi, ki jih vodimo. Vemo, da so med ljudmi, ki jih vodimo, razlike, to jemljamo kot neko zelo pomembno bogatstvo. Razumemo pa tudi, da je na nek način naša dolžnost, da z našimi izjavami, ravnanji, odločitvami prispevamo temu, da predstavljamo prav vse, ne glede na to, ali se kdo z nami strinja ali ne. Prav mogoče je, da kdo reče, da vi niste njegova županja, da jaz nisem njegov predsednik, to me ne sme odvrniti od tega, da se še vedno naprej ne trudim biti njegov predsednik, čeprav me zase on kot predsednika nima. To se mi zdi, da sta dve taki pomembni lastnosti tistih, ki smo se dolžni potruditi za našo izvolitev na splošnih volitvah in dobiti potrebno večino. In mogoče ni tako nepomembno, da prav mnogim županjam in županom, tukaj vidim mnoge med vami, to uspeva večkrat. Ko ljudje potem pridobijo v nekom zaupanje, in prav mogoče je, da to ni človek, ki bi mu strankarsko, ideološko, nazorsko pripadali, potem ga kar želijo ohraniti. To potem utrdi neko pomembno avtoriteto županje, župana na čelu občine, naj bo majhna ali velika, ki mu daje potem tudi neko legitimnost, da veliko tega postori. To je prva stvar, o kateri sem hotel reči. Druga stvar, o kateri sem hotel spregovoriti, je reforma lokalne samouprave, ki se je nek način začela kmalu po ustanovitvi skupnosti. Še vedno mislim, da je to ena od boljših, bolje izvedenih strukturnih reform sodobne neodvisne Slovenije. Morda celo najboljša. Jaz se spomnim, da sem imel tudi kot takratni poslanec, to je bil prvi mandat državnega zbora, drugi mandat po prvih demokratičnih večstrankarskih volitvah, da sem imel sam veliko dvomov o tem, ali je dobro, da imamo v Sloveniji toliko občin, kot se je kazalo na začetku horizonta teh pogovorov. Potem smo jih imeli še več. Danes naj povem, ni me sram priznati, da sem se motil takrat v začetku 90-ih let, da se je izkazalo, da imamo pravzaprav precej posrečeno pravšnje število občin, da so te med seboj precej različne. To je primerljivo tudi z nam sorodnimi državami in da majhne in velike občine, vsaka na svoj način, vsaka je tudi na nek način izraz svoje lokalne skupnosti, v nečem posebna, dobro, odlično opravljajo svoje delo. Tretja stvar, ki bi jo želel reči, spoštovana gospa predsednica, je, da vsakič, ko se država odloči iz teh ali onih razlogov, da še toliko bolj prisluhne občinam, da jim nameni ne samo preko povprečnine, ampak preko vseh različnih mehanizmov denar, da dobro naloži denar. V to sem osebno prepričan in imam osebne izkušnje s tem, pa tudi sicer moj več kot 30-letni politični opus mi pravi, da je lokalna skupnost v Sloveniji uspešna,
da deluje v skladu z načeli, ki jih je omenjala spoštovana gospa Tovornik, z utemeljevanjem, uresničevanjem pomembnih vrednot, ki držijo tudi nacionalno raven in skupnost. Po koncu to, da na tej ravni, ki je verjetno v najbolj človeškem stiku z, ko bi rekel, z našimi občankami in občani. Mislim, da so se nekatere vlade sijajno izkazale, nekatere manj, ampak mislim, da prihaja do splošnega spoznanja, da je dobro, pametno, da se ne samo z občinami sodeluje, in tukaj ste dobro rekli, predsednica, vi niste nek sindikat ali kaj takega, vi ste predstavniki lokalne skupnosti, pomembne ravni državne organizacije, ki je seveda izvoljena in predstavlja ter upravlja za skupnosti na svoj način, vendar sestavni del države in mora vlada in vsi, ki predstavljamo državno raven, z vami tudi primerno sodelovati. Kot rečeno, splača se z vami sodelovati, biti v pogovoru, v dialogu, sprejeti marsikaterega od vaših nasvetov, predvsem pa vam pustiti precej avtonomije. Precej avtonomije in tudi, kot sem rekel, dovolj finančnih sredstev. Naj iz svoje izkušnje povem, da v času finančne krize, pred dobrimi 10-12 leti, da je veliko tega, kar takrat moji vladi ni uspelo, na svoje ramena prevzela lokalna raven in odlično opravila svojo nalogo v času zelo hude finančne krize. Mislim, da je bilo podobno v času zdravstvene krize, čeprav se je bila ta kriza kazala na čisto drugačen način. Rad bi povedal, da sem v času krize obiskal vse štabe civilne zaščite, kamorkoli sem prišel, ste bili tam tudi župani in župani. Ne rečem, da ste se še enkrat več sijajno izkazali. Tukaj sem bil z veseljem dolžan ugotoviti, kako veliko podporo in razumevanje imate med ljudmi. Tudi takrat, ko se za kakšne ukrepe del javnosti ni zavzel ali jih ni podprl, se z njimi ni strinjal, je vaša beseda pri tem lahko odločilno pomagala. In to je zelo pomembno razumeti, da razumemo utrip slovenskega človeka in slovenske skupnosti. Župani in župani imate neko avtoriteto, ki je druge ravni državne ali lokalne oblasti nimajo. Rad bi povedal, da sem izkusil v teh dveh letih, kolikor zlasti v zadnjem letu epidemije, ko sem obiskoval štabe civilne zaščite in sicer na drug način po svoje skrbel za to, da smo nekako vendarle to krizo premagali. Rad bi se ob tej priložnosti zahvalil tudi slovenski vladi za njen prispevek, da sem lahko opazil tudi eno izjemno solidarnost med ljudmi, eno povezanost. Brez župan in županov in vaše vloge si te povezanosti pravzaprav ne znam predstavljati. Tudi v tem smislu opravljate neko nenadomestljivo vlogo. Naposled, spoštovana gospa predsednica, pridemo do skupnosti. Skupnost je zdaj stara malček manj kot država. Gospa Tovornik je povedala, kako je prišlo do zamisli in kako se je sprva s 30 občinami, mislim, da ne, povezala. Ja. Potem pa, evo, prišla do impozantne številke. Opravljate tudi v tej skupnosti neko pomembno poslanstvo, izmenjate izkušnje, poglede, se menite o prihodnih skupnih nalogah in usmeritvah, se si skratka v pomoč. Tudi skupnosti je potrebno izreči neko zahvalo in zato, spoštovana gospa predsednica, sem se odločil, da vam danes kot na nek simbolen način uročim zahvalo predsednika republike, vam seveda kot predsednici skupnosti in seveda skupnosti, pa vas vabim, ali če se smem, če boste to dovolili pošaliti, ali vas vaju smem povabiti, da se mi pridružite. Zahvala predsednika republike, ki jo prejme skupnost občin ob 30. obletnici delovanja za pomembno vlogo pri povezovanju slovenskih občin in sodelovanju v dobro ljudi in države. Iskren čestitke, gospa predsednica. Če
lahko v imenu vseh nas tukaj prisotnih, vseh županov in župan, se vam iskreno zahvalim za to priznanje, ki ga torej prejemam v imenu čisto vseh, tudi vseh tistih županov, ki so bili na svojih mestih vse do zdaj v tej 30-letni zgodovini. Iskrena hvala za to prepoznavnost našega dela in hvala tudi, bom rekla, Jasmini skupaj z ekipo, ki zadaj, bom rekla, kot teta iz ozadja skrbi, da tudi ostale stvari tečejo tako, kot morajo. Vam, spoštovani predsednik, pa ja, iskrena hvala še enkrat.